kolotko, da boš tudi naprej svoje delo spravil na kolesu, ne? Ja, zdaj že eno minuto gonem, ne, pa bi sam to rekel, stvar je super, zadeva je super, drugače pa bom tudi sodelavce povabil, ne, vmes za rekreacijo, ne, med malco, recimo. Čokoladice, napitki, ajde, bača, vsak časti, ne, nu počasti, nu počasti, gremo. Radio 1. Še več zabave. www.radio1.si.